Spoštovani, Nova Slovenija je dobila mandatarja in je na najboljši poti, da hitro sestavi novo vlado, ki je Sloveniji potrebna, da se bo ta vlada lotila čim prej reševanja problemov, ki jih imamo. Prepričana sem, da smo izvolili mandatarja, ki ima izkušnje, ki pozna tudi pot do rešitev. Nova Slovenija bo v okviru te koalicije izpolnjevala tudi svoje programske točke. Znotraj koalicijske pogodbe je tudi veliko programa Nove Slovenije, zato smo se z lahkoto odločili, da se vključimo v to koalicijo. Bomo konstruktiven partner, ker želimo Sloveniji dobro. To pričakujemo tudi od naših koalicijskih partnerjev, pričakujemo pa tudi od opozicije, da bo delovala konstruktivno, kot je danes obljubila. Vemo, da samo to je rešitev za Slovenijo in v tem smislu si želim seveda, da bi tudi mediji opravili svojo konstruktivno vlogo, razgrajali takrat, ko je potrebno in zapisali resnico, ki bo spodbujala Slovence na tej poti velikih sprememb in odrekanj. Hvala.